Dobar dan, upam, da me dobro slišite. Vesela sem, da je ta dvorana tako polna. Prijazno pozdravljeni. To je tretja prireditev v sklopu Sofijinega simpozija in sicer cikla javnih pogovorov o družbeno pomembnih tematikah, ki jih je pripravila založba Sofija v sodelovanju z znanstveno-raziskovalnim centrom SAZU, s knjigarno Azil in z Narodnim muzejem Slovenije in ob podpori Javne agencije za knjigo. V veliko čast mi je moderirati predstavitev knjige mojega prijatelja in izjemnega soborca iz norih časov zadnje polovice 80-ih let prejšnjega stoletja, Borisa Muževiča. Ta knjiga ima povedni naslov Z dežja, pod kap in nazaj. Pri predstavitvi te knjige, ki jo je izdala založba Sofija v zbirki Naprej, leta 2021, bo sodeloval najprej avtor sam, potem pa štirje slovenski javnosti dobro znani panelisti in ena prav tako uveljavljena panelistka, filozof, trije zgodovinarji in antropologinja. Vsakemu bom dala 10, maksimum 15 minut časa, da vas izzove k razmisleku in k razpravi. Naš dogodek bo potekal hibridno. Borisu Muževiču žal zdravje ne dopušča, da bi se osebno udeležil te prve predstavitve svoje knjige, bo pa na Zoomu ves čas prisoten in dostopen za vprašanja in reakcije na predstavitve in razpravo. Enako velja za našega gosta, zgodovinarja Stipe Oreškoviča, ki se nam bo tudi pridružil preko interneta, trenutno pa dela v New Yorku. Potem bomo imeli sproščen pogovor z vami, udeleženkami in udeleženci v tej dvorani. Tudi vam bomo dali na voljo ne predolgih 5 do 10 minut. Predno pa dam besedo avtorju knjige, pa mi dovolite nekaj uvodnih opomb pod črto. Ko sem prebrala to knjigo, nisem si mislila, da se je mogoče tako dosledno vrniti v tiste čase in tako pošteno in brez naknadnih olepšav in popravkov vloge svojih škornjev v revoluciji prikazati, kaj se je dogajalo v tisti stolpnici v Novem Beogradu. V vodstvu nekoč tako ustvarjalne in tako pogumne komunistične partije, ki pa ni opazila, kako jo je preraslo, kar je ustvarila in kako jo je v resnici že davno skupaj z industrijskim delavstvom, malimi kmeti in njihovo inteligenco, ki jih je vodila skozi narodno osvobodilno borbo in povojno izgradnjo socializma in države, povozil čas. Ko sem knjigo na dušek prebrala, sem se nenadoma vprašala, zakaj pa v tej knjigi tako malo ali skoraj nič pričevanj o spopadih glede ekonomskega razvoja, kako to, da je tega tako malo? Potem sem se pa spomnila geneze jugoslovanske krize. Kot vemo vsi, najprej je bila to ekonomska kriza, kriza zunanje zadolženosti države na začetku 80-ih let. Pa smo jo poskušali zatreti s klasičnimi pristopi neoliberalnega varčevanja in s parolami z več trga do višje ekonomske učinkovitosti. Saj nam Mednarodni monetarni fond, ki nas je izsiljeval pri reprogramiranju dolga, česa drugega tudi ni dovolil. Toda ekonomski posegi, ki bi bili primerni za Slovenijo, bi bili popolnoma nesprejemljivi za manj razvite republike, med njimi tudi za Srbijo. To je sprožilo socialno krizo. Inflacijo, brezposelnost, socialne nemire, tudi stavke in seveda razvoj opozicije z nesocialistično politično agendo in začeli so se poskusi zlorabiti nacionalno identiteto in nacionalno čustvo v politikantske namene. Ničesar od tega ni bilo mogoče ustaviti, ker Zveza komunistov Jugoslavije ni zmogla razviti skupnega odgovora na vprašanje, kaj naj bi bil naslednji korak v ekonomskem, socialnem, a tudi v političnem razvoju. Slednje je sprožilo politično krizo. In te se ni dalo rešiti v prvi vrsti zato, ker v Zvezi komunistov Jugoslavije ni bilo demokracije in v tej edini stranki so nadomeščali strankarski pluralizem le antagonizmi med republiškimi in pokrajinskimi vodstvi,
kakor je to zelo lepo ugotovil dr. Leo Kreft v svoji spremni besedi k Borisovi knjigi. Republiška vodstva Zveze komunistov so po letu 1986 do svojih večinskih stališč prihajala po različnih poteh, zelo različnih. V Sloveniji smo imeli zelo demokratičen notranji proces v Zvezi komunistov Slovenije in nenehten odprt dialog z drugimi družbeno-političnimi organizacijami in s civilno družbo, ki se je že začela počasi strukturirati v stranke. Drugod pa je še vedno se je še vedno delovalo z vodenjem iz partijskega vrha od zgore na vzdol ob vse večji odtujenosti republiških in pokrajinskih vodstv Zveze komunistov od ljudi. V Srbiji pa je potekalo preraščanje ene vrste partijskega oblastnega monopolizma v drugega, spreminjanje Zveze komunistov Srbije v Miloševićevo nacionalistično in imperialistično avtokracijo. Miloševićev poskus ureditve srpskega nacionalnega vprašanja s prekrajanjem in unitarizacijo federacije in podreditve jugoslovanske tranzicije v kapitalizem potreba manj razvitih delov Jugoslavije in to s pomočjo preglasovanja v Zvezi komunistov Jugoslavije in v federaciji je najprej privedel do razpada same Zveze komunistov, nato pa še do razpada Jugoslavije. To pa se je lahko zgodilo samo s kratnim zlomom realsocializma, Sovjetske zveze in vzhodnega bloka. Izkazalo se je, da je neoliberalni kapitalizem zmagal in sicer zato, ker komunistične partije v socialističnih državah so poskušale ljudi pred kapitalizmom ubraniti svojim samooklicanim hierarhičnim avangardizmom, ta pa ni mogel dovolj učinkovito tekmovati z razvitim kapitalizmom. Izvirne jugoslovanske komunistične ideje, ideje aktivne miroljubne konsistence, vsakršne enakosti, ne samo med majhnimi in velikimi nacijami, ne samo med etično manjšino in večino, ne samo osebne in politične, ampak tudi ekonomske in socialne svobode proizvajalcev in proizvajalk in občank in občanov. Ideje družbeno odgovornega individualizma, ideje neposredne ekonomske in politične demokracije. Vse to je že v času pregrevanja krize požrl pragmatizem boja, zlasti vodstva srpske partije, da ohrani oblast za vsako ceno in prepoznega razumevanja drugih partijskih vodstv, kaj se dejansko dogaja in kako bi se na to bilo treba odzvati. Ta knjiga je v marsičem pričevanje o tem, kako je Heglova modra sova spet poletela šele, ko je padel mrak. Zveza komunistov Slovenije je uspešno sestopila z monopola oblasti in izšla iz prvih večstrankarskih volitev kot leva, po evropskih merilih leva socialdemokratska stranka in relativna zmagovalka. A to je bila Pirova zmaga. Miloševićeva uspešna unitarizacija Srbije in Črne Gore je prinesla dejansko zmago različnih radikalnih desnih nacionalizmov na prvih večstrankarskih volitvah po vsej Jugoslaviji. Ostalo pa je tragična zgodovina. To ni samo zgodovina krvavih bratomornih vojn na Balkanu, ki jim je Slovenija srečno ušla, ampak je tudi zgodovina izbrisanih v Sloveniji. To je zgodovina izgube dela proti kapitalu. To je zgodovina izgube mnogih civilizacijskih pridobitev našega socializma, geostrateške neutralnosti, samoupravljanja, družbene lastnine ključnih temeljnih ekonomskih virov naše nacionalne suverenosti, policentričnega razvoja, odločenosti za dejansko enakost spolov, univerzalistične socialne države, zares sekularne države in celo zgodovinskega spomina na vse to. Na začetku 90-ih se je naš soborec Boris Muževič iz Beograda res vrnil v Ljubljano. Izvrnil se je izpod kapa na dež. Miloševićeva policija ga je premlatila, desničarsko trobilo v Sloveniji demokracija pa mu je podelilo nalepko lakaja prejšnjega sistema v najboljši zgodovinski maniri slovenskih delitev na konzervativce in progresiste pogine naj pes. Kje pa smo danes mi? Sonce ne sije, to vemo vsi. Vprašanje pa se glasi, ali smo na dežju ali smo pod kapjo. Kaj mislite vi in zakaj? Zdaj pa bi rada predala besedo avtorju in bi nekaj povedala o njem. Zelo na kratko. Boris Muževič,
sociolog, publicist, prevajalec Gramscija, eden od snovalcev Radija Študent, predsednik nekdanje slovenske socialistične študentske organizacije, človek, ki očitno ni samo sedel v očesu jugoslovanskega tornada, v Centralnem komiteju Zveze komunistov Jugoslavije in kasneje v predsedstvu CKZKU, in sicer od leta 85 do 90. Bojeval se je, prepričan, kot smo bili tudi vsi drugi tedanji prenovitelji v vodstvu Zveze komunistov Slovenije, da je vedno možen boljši svet. Beseda je tvoja, Boris. Hvala, Sonja. Najprej seveda pozdravljam vse, ki ste prišli in se vam za to zahvaljujem. Moj prijatelj Dušan Kumar mi je pred dnevi rekel: Boris, ti bodi čisto tiho, ti si knjigo napisal, mi bomo pa o njej govorili. Zato bom začel malo drugače. In sicer najprej bi se zahvalil profesorju Levu Kreftu, ker brez njegovih predlogov, usmeritev, v pravem času pravih potez je vprašanje, če bi danes imeli že tiskano to knjigo. Zahvaljujem se Tanji Belagič za požrtvovalno in težaško delo urejanja in lektoriranja. Namreč, ko sem včasih pogledal to, kar sem jaz tipkal in to, kar je potem Tanja spremenila v knjigo, sem se prijel za glavo. Tako pač je. Hvala Samiri za uvodno, dovolj izzivalno, mislim da, provokativno ilustracijo, ki sama po sebi že itak veliko povem. Začel bom pa malo drugače tudi. Začel bom v 70-ih letih prejšnjega stoletja. Govorim o vzdušju, o prijateljih, o kolegih na Radiu Študent, ki so na nek način ustvarili tisti okvir, dali tiste elemente, ki so, tako kot zdaj gledam, prisotni tudi v tej knjigi. Govorim recimo o Bogdani Herman, o odpotovanjih Tomaža Pengova, o Milanu Deklevi in njegovi pesniški zbirki Hajkujev, Muši, Muši, o Marjanu Pungartniku, Miši Alkalaju, Boštjanu Zgoncu, Dušanu Roglju, Nikoli Damljaniču in še bi lahko našteval. In seveda Matjažu Hašku, v katerega pesniško zbirko sem napisal uvod, ki me je pospremil do te knjige. In poglej, Matjaž, knjiga še vedno čaka, da jo prej ko slej prideš po 50 letih podpisati. Sebi bi se rad zahvalil mojim prijateljima iz Zagreba, profesoru Branku Caratanu, profesoru Stipi Oreškoviću. In naravno tebi, Ivane Račane, koji si, koliko ja znam, bio često sa Ivicim u temeljitim raspravama o temama i ljudima iz knjige. Hvala profesoru Jakovini koji se odazvao za ovu priliku za prezentaciju ove knjige. Posebej velja pozdraviti čovjeka ki je obtežil to knjigo dobesedno in vsebinsko. Prvega predsednika Republike Slovenije Milana Kučana in pravega državnika. In na koncu ostal bom seveda pri tem, kar je rekla Sonja, če bo treba se mu v glasu vsakeč posebej na izzive, vprašanja in tako naprej, ampak na koncu pa še to. V knjigi so dobesedno na vsaki strani prisotni moja soproga Emira in sinova Andrej in Igor. Sonja, za enkrat toliko hvala. Hvala lepa za te uvodne besede. Zdaj pa bi dala besedo še našim panelistom in panelistki. Nekaj časa si želimo prihraniti tudi za razpravo, zato vas prosim, da smo pri času takšni, da tudi drugim omogočimo, da lahko povedo svoje mnenje. Najprej bi dala besedo Levu Kreftu. Marksističen filozof, publicist, večni aktivist, bivši poslanec Reformirane zveze komunistov Slovenije,
od vseh sprejet in upoštevan podpredsednik parlamenta. Pred 57 leti je skupaj z Davidom B. Voduškom objavil pesniško zbirko Mejdun so dobre pesmi in v istem letu tudi knjigo Berimo Marksa, ki je nastala med predavanji po marksističnih krožkih, ko je bil predsednik Republiškega centra marksističnih krožkov. V času, ki ga zajema Muževičeva knjiga, sva sodelovala v marksističnem centru CKZKS, kjer je postal direktor. Ravno prav, da je lahko pospremil ukinitev Zveze komunistov Slovenije in iz centra naredil raziskovalni inštitut in založbo, katere neposredna naslednica je Sofija, ta ista Sofija, ki je izdala Muževičevo knjigo. Torej, Levček, povej, zakaj je to knjigo pomembno brati danes? Ja, se mi marksistični prijatelji Hegelove dialektike imamo vedno vsega po troje. Ne? Se pravi, prvič, že na prvi pogled se vidi, kakšna knjiga je to, ne? Debela. Ne? In človek si reče, sej, imamo vsi radi Mužija, ne? Bomo to prebrali prvih par strani, bomo pa malo tako diagonalno, bomo pa pogledali, če je kakšen ime, kaj nas zanima, recimo kakšen Kučan, jasno, ne? Kaj o njem piše, pa tako, ne? Pa bomo prišli do konca. In pa začneš tako, pač prvo stran prebereš, pa drugo stran prebereš, pa tretjo stran prebereš, pa ne moreš nehati. Pa bereš vse strani od začetka do konca. Čeprav veš, kako se bo končal. In to je prva značilnost. Tukaj imamo pred sabo en politični triler. Izjemen politični triler, ki nam razkazuje, pripoveduje nekaj, česar takrat, ko smo spremljali sicer vsa dogajanja, nismo mogli spremljati. Kajti vse v tem sklopu je bilo označeno kot zaupno, strogo zaupno, tako da če kakšen zapisnik okrog zaokrožil, je bil tako tisti, ki je bil vse i kriv, da ga je okrog poslal, ker so recimo Milana Kučana obtožili in tako naprej. Ne? To je zdaj prvič, se pravi, to je pravzaprav res triler za brat. Druga stvar je ta, da smo vajeni spominov, ki se pišejo zato, da bi ljudje seveda olepšali svojo vlogo v svetovni zgodovini. Ne? In takih je že kar nekaj izšlo. Tukaj pa ne govori ta zdajšnji Boris Muževič, ki nam je pravkar govoril in se zahvalil in tako naprej, ampak govori Muževič iz tistega časa, kajti knjiga je pravzaprav sestavljena poleg tega, da ima v rokah vse dokumente, ki jih je tudi oddal na arhiv, je sestavljena iz njegovih opomb ob robu gradiv in seveda tudi zapisnikov in tudi iz njegovih zapiskov, ki jih je delal direktno, ko je prihajal z teh sej, so bile ponavad nočne, tako da so to zapiski ob 3-4 zjutraj nastajali. Ne? In zato imajo seveda znak tistega časa in ne znak sedanjosti, ko se skuša človek ne, s tem, da napiše knjigo, pravzaprav odreč kakršnikoli krivdi za vse to, kar se je potem dogajalo. Ne? Jaz sem bil vedno proti. Ne? Tako da tu gre za drugačen pristop in zato seveda dobimo en svež vpogled v občutje, v atmosfero tistega časa. Atmosfera tistega časa je pa tretji razlog, za katerega je to vredno brati. Namreč, to je knjiga, ki nam prikaže Zvezo komunistov Jugoslavije od 1985 do 1990 kot že popolnoma raztrgano plahto. Vsak dan si sicer bolj vidi, da je raztrgana plahta, da se nekateri samo še sprenevedajo, da to ni, ampak v bistvu je to raztrgana plahta. In se seveda moramo vprašati, kdaj se je potem to začel? Ne, eni bojo rekli, pač ko je Tito umrl, ne, pa koliko je Sonja rekla, dolgovi, ki jih bilo treba rešiti, tako naprej, začelo se takrat, ko je bila Jugoslavija v stiski. Ne. Ampak je bila v stiski že prej večkrat. In če gledate, berete drugačne tekste, Muži ne bo jezen, če ga tukaj ne primerjam, ampak omenjam Vuka Draškoviča, ki je napisal dve knjigi, Aleksander od Jugoslavije, pa Igrop i Rop, kateri popisuje 30 leta obdobje do začetka na romaneskni način, pa vendar za ogromno dokumenti. In vidite nenadoma, da so odnosi v takratni Jugoslaviji popolnoma evidentno enaki, kot v predsedstvu Centralnega komiteja Zveze komunistov Jugoslavije v letih 85 do 90. In ko to seveda povežete, se vprašate, kakšni so odnosi danes, ko so vse te dežele samostojne, imate zametke vseh konfliktov, ki so bili v predsedstvu prisotni, še vedno tukaj in delujejo. Zlasti zdaj, ko se odpira možnost, da za ozadjem ene vojne kdo kakšno svojo majhno potegne spet na dan. In v tem smislu seveda je ta knjiga tudi neke vrste poduk, da živimo v globalnem prostoru, v katerem je naš lasten prostor označen značilnostmi, ki nam jih ta knjiga politično izjemno jasno razkriva.
Hvala. Hvala lepa, Lev. Zdaj pa prisluhnimo še trem zgodovinarjem. Najprej Božo Repe, redni profesor za sodobno slovensko zgodovino na Filozofski fakulteti v Ljubljani. V tujini predava kot gostujoči profesor. Je soavtor več kot 25 znanstvenih in strokovnih knjig, med njimi tudi Jutri je nov dan, Slovenci in razpad Jugoslavije, Milan Kučan, prvi predsednik, Viri o demokratizaciji in osamosvojitvi Slovenije. On nam bo spregovoril o vlogi predsedstva ZKJ-u v času, ko se kriza v Jugoslaviji začne pospeševati proti tragičnemu razpletu. Izvoli, Božo. Hvala lepa, torej pozdrav tudi z moje strani. Najprej rečem, da takih knjig smo zgodovinarji zelo veseli, so pa tudi zelo redke, ne, ker so verodostojne in se človek na nje lahko zanese. Jaz sem nameraval in tudi bom nekaj reči o tedanji strukturi oblasti v Jugoslaviji in vlogi predsedstva, umestitvi predsedstva ZKJ-u vanjo, čeprav glede na starostno strukturo tukaj, ki tudi jaz pripadam, najbrž ne bi bilo treba tega razlagati. Ne, in mogoče vam malce profesorsko dolgočasen, samo se oproščam, ne, ker to se tudi snema in morda bo kdo od naših generacij to pogledal. Torej, kot vsi veste, in to je v resnici problem, mi razlagamo zgodovino etnocentrično. To velja za vse republike bivše Jugoslavije, sedaj samostojne države, vse se razlaga iz percepcije posamične republike. Ne. In to je tudi eden od glavnih problemov, da mi tedanje krize v resnici ne razumemo. Ne razumemo niti Jugoslavije kot države, niti ne razumemo krize. Zdaj, jaz osebno ne verjamem, da je kaj dosti boljše za Evropsko unijo. Ne. Jaz mislim, da 95 ali pa še več odstotkov Slovencev ne ve, kako Evropska unija funkcionira. Torej, v Jugoslaviji in federalni organi so bili pomembnejši od republiških. Ne. V Jugoslaviji torej so bili glavni zvezni organi, kot veste, skupščina SFRJ, predsedstvo SFRJ, predsedstvo ZKJ in vlada, ki je bila seveda v najbolj podrejenem položaju, zato se je tudi imenovali izvršni svet. Predsedstvo ZKJ je imelo tukaj najpomembnejšo vlogo, ker povsod drugje, vsi drugi organi so vse do tega zadnjega obdobja, tam nekje od leta 88 naprej, so torej samo izvajali bolj ali manj tisto, kar je bilo sklenjeno v predsedstvo ZKJ. Torej, to je bil zagotovo najpomembnejši organ, bil je pa tudi zelo skrivnosten organ. Ne, ker na njem niso bili navzoči novinari, razen v zadnjem času, razen izbranih in ti so pač napisali tisto, kar je bilo dogovorjeno. Bomo s tem potem na koncu tudi končal. Torej, predsedstvo ZKJ-u je nastalo leta 1969, to je bilo obdobje liberalizma. Tedaj se je opuščal tudi demokratični centralizem. Vendar se je ta zadeva potem, kot veste, po letu 1972 obrnila. In po letu 1972, zlasti pa z ustavo leta 1974, je znova postala, torej Zveza komunistov Jugoslavije, kot so to definirali, organizacija revolucionarne akcije. Posledica tega obrata so bile seveda idejno-politične kampanje, idejno-politična diferenciacija. Najbrž se večina od vas spomni tistega znanega stavka Staneta Dolanca v Splitu. Mi, komunisti, smo v ovaj zemlji na vlasti, jer ako ne bi bili mi, značilo bi, da je neko drugi, a to za sada nije in nikada neće ni biti. To me sicer spominja na mentalitetu nekega drugega politika danes v Sloveniji, ampak na srečo imamo demokratične volitve še zaenkrat. S tem preobratom in potem tudi z ustavo iz leta 1974, ki je dala Zvezi komunistov Jugoslavije
poudarjeno vodilno vlogo, idejno politično vlogo, se je zadeva znova obrnila in CKZK-ju oziroma predsedstvo CKZK-ju je postalo osrednji organ. Jaz vam ne bom našteval predsednike v 80-ih letih, večina razen tistih, ki ste to spremljali, takrat jih niti ne pozna več. Ne. Zadnji je bil Makedonec Milan Pančevski, z njim se je ta zgodovina Zveze komunistov Jugoslavije tudi končala, ki pa je bil izrazito pro-Miloševičovski človek. Sedaj v dveh stavkih, treh, samo še to, kaj so bile teme na teh sejah predsedstva CKZK-ju, ker magnetogrami so seveda ohranjeni, ni pa ohranjeno vzdušje, ni ohranjeno tisto, kar se je dogajalo med odmori. Ne, in tudi zapisano ni vse v teh magnetogramih, zato so te beležke, torej, ki jih lahko tukaj beremo, še posebej dragocene. Ne. Prva kriza, ki se je začela, je bila idejna kriza, idejno-politična kriza, bi lahko rekli. Ne. Ta se je začela v začetku 80-ih let. Tukaj je šlo za dobesedni izbruh raznih publicističnih in časopisnih, umetniških in drugih del, na ki so začele napadati tedanje ureditev Tita, zlasti pa izhodišče je bilo seveda zgodovina, kot vedno, ne, druga svetovna vojna. V ozadju so bili pa seveda ti znani mednacionalni konflikti in odnosi. Konkretno na Zvezi komunistov Jugoslavije in njenem predsedstvu je to pomenilo, ali bo to organizacija, ki bo funkcionirala po načelu tega znamenitega demokratičnega centralizma, se pravi, da je treba obogatiti zvezdne organe in izvrševati, kar sklenejo, ali bo to nekakšna zveza republiških organizacij. Ne. To je, se je seveda prenašalo potem tudi na razpravo o državni ureditvi. V tisti ideološki v tem ideološkem boju prve polovice 30-ih let je Zveza komunistov in njeno predsedstvo sta bila popolnoma poražena. Nista bila sposobna na to odgovoriti, odgovarjala sta z represijo. Nekaj je sicer bilo takih poskusov raznih forumov, plenumov in tako naprej. Solistične akcije je izvajal Stipe Šuvar, ki je kasneje postal član predsedstva in bil izvoljen mimo glede srbsko podporo. Ne. Čeprav je bil morda eden redkih ljudi, ki je znal razumeti jugoslovansko situacijo, samo rešitve je videl popolnoma napačno. No, drugi dve temi in s tema dvema temama se je pravzaprav se skupaj končalo, sta bila pa Kosovo in Slovenija. Ne. Tako da Slovenija je tukaj v teh sejah in na teh razpravah tako rekoč stalnica. Ne. Zdaj, kar zadeva same seje, dovolj sočnih stvari boste prebrali tukaj, je pa še nekaj sicer redkih, ampak podobnih del. Ne. Andrija Čolak, ki je bil neke vrste, če rečem, poenostavljeno PR-ovec predsedstva CKZK-ju, je na zelo podoben način, samo manj dokumentirano, odslikal situacijo kot Boris Muževič. Torej, situacija tam je bila dobesedno, tako kot bi jo opisal Krleža s temi svojimi znanimi besedami, balkanska krčma. Ne. To so bila medsebojna obtaževanja, obmetavanja, ne, zafrkavanja drug drugega. Večji del tega se je sicer odvijal v palači federacije, ne, ker ta palača, ki jo je omenila Sonja, palača CKZK-ja, jo je bila zelo neudobna, tisti, ki sta bili tam, to veste, in so bili mnogo bolj veseli, če so bili v palači federacije, ker tam je bil protokol, hrana, pijača in tako naprej. Ne. Torej, prelom je bil gotovo zato s tem znanim obračunom znotraj Srbske zveze komunistov, in to je potem v naslednjih mesecih, ne takoj, je vplivalo na preokret tudi v predsedstvu CKZK-ju, ker je Milošević postopoma v njem dobival, tako kot v predsedstvu SFRJ člana za,
za članom. Ne. Zdaj bom, s tem bom bolj ali manj končal. Ne. Rekel bi še to, ne, kar sem že mimo grede omenil. Torej, seje predsedstva ZKJ so bile v nasprotju s sejami predsedstva SFRJ v glavnem tajne. Ne. Zlasti Franc Šetinc je močno prizadeval, da bi postale odprte za javnost. To se je potem ne v celoti, ampak do določene mere tudi zgodilo, še preden ga je zamenjal Boris Muževič, ne, ampak seveda zelo, kot rečeno, zelo selektivno z izbranimi novinarji. No, in ko so prvo sejo odprli za novinarje, ne, in so ti lahko poslušali, je dopisnica Tanjuga potihem rekla, kmalo vas bomo prosili, da spet zaprete svoje seje. Ne. In oni so zaprli Jugoslavijo, tudi seje seveda. Hvala. Hvala lepa. Zdaj bi pa dala besedo Tvrtku Jakovini, rednemu profesorju in bivšemu predstojniku katedre za zgodovino na Filozofski fakulteti v Zagrebu. Avtor leta 2011 objavljene knjige Tretja stran hladne vojne in življenjepisa Budimirja Lončanja, ki je bil naš zadnji zvezni zunanji minister. Tvrtko je izvrsten raziskovalec jugoslovanske zunanje politike v obdobju po Titu. Spregovoril nam bo o nekaterih portretih iz Muževičeve knjige in jo poskušal postaviti v zunanje politični kontekst, o katerem v sami knjigi ni prav veliko govora. Izvolite. Hvala vam lepa, gospođe i gospodo, hvala lijepa na gostoprimstvu. Ovo je me podsjetilo na jednu konferenciju za tisak u trenutku kad je Jugoslavija još postojala, kad je jedna novinarka Stipi Mesiću rekla gospodine Miloševiću ovoga. Moje sjećanje na Borisa Muževića je dugo, zbog toga što sam bio u srednjoj školi i kao i svi onoga vremena, ili možda mi koji smo bili više zainteresirani za zbivanja u društvu, bez obzira što sam dakle bio tinejdžer, ali incident u Beogradu koji je ovdje detaljno opisan sa policajcem i snimak intervjua s Muževića koji je nosio tamne naočale na televiziji, ja vrlo dobro pamtim i pamtim, to je bilo ljeto, i pamtim kako je, sjedio sam s tatom u jednom kafiću, kako je on s nekim razgovarao i rekao je što se tek može dogoditi meni ako se takva stvar može dogoditi članu centralnog komiteta ili najvišeg partijskog tijela u državi. I od tog trenutka dalje sam ja znao za to ime i znao sam za tog čovjeka i slično, bez obzira naravno što je onda prošlo puno više vremena dok se evo ponovo nismo preko ove knjige susreli. Ono što je meni sjajno i to je bilo ovdje podvučeno nekoliko puta, dakle ovo je dug i na taj način upozoravam sve druge koji eventualno i ovdje sjede ili bi mogli sjediti u nekim drugim forumima, svi koji ste bili u poziciji da ste bili na važnim povijesnim sastancima ili nešto što bi moglo biti važno za povijest, a imate materijale ili se sjećate određenih stvari, bilo bi dobro da to jednog dana zapišete, da izgovorite nešto. Kolege rade intervjue o raznim stvarima ili skupljaju te dokumente i to je korisno za sve nas. To je korisno i da bi se onda, pogotovo zato što je u Sloveniji arhivska građa često dostupnija nego što je u nekim drugim jugoslavenskim republikama i sređenija, zato što ćemo na taj način i iz drugih sredina uspjeti preskočiti ono što je Božo Repe rekao, tu taj vječni jugoslavenski ili vječni problem ovih naroda, da gledaju prije svega na same sebe, a onda i same sebe nastoje tumačiti cjelinu, što nužno ne mora davati najtočniji pogled. On naravno može biti iz Ljubljane izoštreniji nego ako se gleda samo iz Prištine, ali nije kompletan ako se gleda isključivo iz jednoga centra. Međutim, ono što je između ostaloga meni u ovoj knjizi jako zgodno
su portreti koje možda Muževič čak nije imao niti namjeru navoditi. Dakle, ne mislim da je to bila glavna stvar. I ono što je mene zapanjilo, ja ću izdvojiti nekoliko ovoga, ono što je mene zapanjilo da se oni potpuno poklapaju sa nekim ili mojim saznanjima ili nekim tvrdnjama koje sam čuo od drugih ljudi, recimo jedna može biti od Lončara. Na samome početku, kada Mužević piše o svom dolasku u Beograd i o Dimče Belovskom koji je tamo, ono u ovih nekoliko rečenica na 50. i 48. stranici kojom je opisao Belovskog, gotovo potpuno su jednaki onome što je Lončar govorio o tom makedonskom diplomatu i kasnije političaru. Međutim, ono što ja mogu sam reći da se i meni činilo takvim je kratki opis Milke Planinc, koju spominje na više mjesta, ali spominje ju negdje detaljno, jer ja sam s Milkom Planinc jedno vrijeme radio kad je ona trebala pomoć oko završetka svojih sjećanja. Ja moram reći da sam ja više odlazio da bih ju gurao da to pokuša završiti, nego što sam nešto sam radio, ali knjigu i predgovor te knjige sam napisao i mogao sam je otprilike procijeniti. Mogao sam otprilike dobiti dojam i kakva je bila ona. I kao što Mužević govori, ona je bila inteligentna, ali je stalno ostala, on to ne kaže tako, ali ja sam mislim napisao, ostala je vojnik partije. Ona sama za sebe kaže da je bila vojnik partije. I kada Mužević ovdje kaže, bilo je nevjerojatno, ali je uvijek željela dobiti donekle potvrdu ili mišljenje u partijskom forumu, kao što je to bilo u nekim davnim ili davnim vremenima. To je zanimljivo i može se dakle suportirati ono što je pisalo na drugim mjestima ili što su neki drugi govorili. Isto tako, jedna čitav arhipelag različitih ljudi koji bi inače nestali ili ne bi bili spomenuti su ovdje izvučeni na svjetlo dana i kroz njih ćemo puno lakše moći gledati i genezu ili razvoj Crne Gore od Crne Gore onoga vremena i Crne Gore nekoliko godina kasnije ili Crne Gore u vremenu stjecanja neovisnosti. Ali i on kada piše u minijaturi, ili ova knjiga je velika, ali u toj knjizi postoje rečenice koje bi same za sebe mogle ili zvuče jako dobro i mogle bi ili su vrlo ilustrativne, pa onda evo jedna koja opisuje situaciju u Jugoslaviji u trenutku kada Mužević dolazi na početku u Beograd na 8. seji predsjedstva. Oprostite sad zbog mog naglaska, vjerojatno ovdje, Pančevski bere časopis, jel? Lazarovski riše krogce, Makedonija je tiho, Kosovo molči, Crna Gora, razen Žarkovića molči, Hrvaška molči, Srbija i Slovenija, govorita. Dok se nije uključila u određenom smislu i Hrvatska i piše o tom promjeni i promjeni staroga vodstva i kada oni koji su godinama bili u Hrvatskoj ne budu ponovo izabrani. Ne sumnjam da će Stipe Orešković moći nešto više reći o Stipi Šuvaru, ali portret Šuvara je također portret koji zapravo, ne bih rekao da iznenađuje, on zapravo potvrđuje ono što smo o Šuvaru govorili. On jako dobro, Mužević, ovdje pokazuje tu tog jednog silno obrazovanog, inteligentnog čovjeka, ali i taj beskrajni cinizam koji je katkada na ne uvijek konstruktivan način obilježio rad u partijskim tijelima u Jugoslaviji. Ja sam si razmišljao da li bih mogao nešto reći još o ukupnom kontekstu ili možda ovim posljednjim rečenicama kada Mužević govori već s ruplom u čitavoj priči o eventualnom odlasku, odnosno o diplomaciji, o vanjskim poslovima Jugoslavije, donekle se ili toga dodiruje i tako dalje.
Možda to ne bi ovdje pasalo da nemamo široki kontekst, a kontekst nam je ruska agresija na Ukrajinu. I možda posljednji citat aktivan na početku ovog desetljeća o kojem Mužević piše. Citat zadnja akt vanjske političke djelatnosti Josipa Broza Tita, kada Tito poslije nove godine u svjetlu invazije na Afganistan Sovjetskog saveza kaže, piše Blažo Mandić, to zapisuje, ja sam taj dokument pronašao u Vrhovčevim dokumentima, kada kaže Sovjeti su napravili svinjariju u Afganistanu i mi moramo ovdje reagirati. Sutra dan ne znamo gdje bi ta agresija mogla otići dalje i ono što smo u Havani 79. godine nastojali napraviti sa pokretom neuvršćenih, jeli, je pokazalo se kao još jedan put dobra stvar. Taj kontekst bismo mogli onda proširiti, jeli, ovo što je Božo govorio, ali kontekst sredine 80. godina je vrijeme raspada nekih drugih jugoslavenskih zajedničkih institucija, počevši od društva književnika već 1986. godine, koje se također ovdje spominje, štafete 87. godine koje se prestaje nositi, što je jedan širi problem, ali mislim pokazuje na koji način je 80. federacija zapravo, ja ću sad zloporabiti Bakarića, eli federirala, ali u smislu da je nestajala i to su te godine koje su kritične i koje, što se tiče hrvatske historiografije, rekao bih sasvim sigurno, zahtijevaju novu interpretaciju ili prvi puta pravu interpretaciju, gdje će Mužević biti u ovom trenutku nezaobilazan, jer tako detaljne studije do sad nismo imali. Hvala lijepo. Hvala vam. Tako, prišli smo do Stipeta Oreškovića. On se nam pridružuje iz New Yorka preko Zooma. Po poklicu je zgodovinar, profesor, gostujoči profesor in glavni raziskovalec na mnogih univerzah v Evropi in v Združenih državah Amerike. Govoril nam bo o tem, zakaj in kako so važni, dobri in svobodni ljudje v politiki in kako šele čas pomaga, da jih lahko kot take dobre in svobodne objektivno prepoznamo. Izvolite. Hvala, lijepi pozdrav prije svega Borisu, onda i svima u auditoriju. Ja bi kratko u tri slike rekao svoj doživljaj Borisa i same knjige, ali iz današnje perspektive, iz ovoga što ste vi, Sonja, u uvodu rekli, iz kapljica ili pak kiše koja još uvijek pada po svima nama. I te tri slike su kroz tri različite knjige zapravo, koje su napisane u novije vrijeme i mislim da su dosta utjecajne u svjetskim okvirima. Prva knjiga je jedna koju sam završio čitanje ovih dana i zove se Originals Adama Granta. Boris Mužević je meni uvijek bio zanimljiv baš zbog toga što je bio uvijek potpuno originalna osoba. I mislim da svi koji ga bolje poznaju zapravo će se složiti s tom konstatacijom. To je posebno važno što u svijetu politike zapravo najčešće srećemo klonove. Znači, ljude koji uvjet političkog uspjeha je često puta upravo kloniranje, ponavljanje obrazaca i priklanjanje profilima kakvi se očekuju. Boris je uvijek bio potpuno originalna osoba i zbog toga mi je uvijek bio i zanimljiv. Ova knjiga mislim da to u mnogo čemu i na mnogo mjesta doista svjedoči. Druga knjiga koja mislim da je također važna u ovim vremenima i možda ta tema nikad nije bila aktualnija, je pitanje da li je moguće zapravo dobro društvo. To je knjiga Nikolasa Christakisa, Evolutionary Origins of Good Society.
u kojoj se pokazuje da zapravo smo mi cijelo vrijeme i kao znanosti i kao društvo i kao medija usmjereni na loše, negativno, agresivno, bolno u našoj ljudskoj povijesti i mislim da je razgovor o prošlosti ovih 30 godina također opterećen upravo takvim pristupom. I ja doživljavam Borisa kao dobrog čovjeka koji si je uvijek postavljao pitanje koje je u etičkim raspravama ključno, a to je what is right thing to do, što je ispravno u svakoj situaciji napraviti da bi svi zajedno pripomogli tome da stvorimo dobro društvo. I mislim da je u gledanju na proteklo vrijeme i na povijest smo premalo učinili u tome da izdvojimo upravo primjere i dobrih odluka i dobrih ljudi i dobrih posljedica u nastalom vremenu. I doista smo masovno fokusirani na veliku količinu destrukcije i dramatičnih posljedica takvog ponašanja. Mislim da i na kraju krajeva mikrosvjetovi koje ljudi izgrađuju kroz vrijeme pokazuju, to se također odnosi na političare i zato moramo imati sluha za potrebu javnosti da saznaju i privatne stvari o njima, pokazuje se kakve mikrozajednice svaki od političara izrađuje, kakva im je obitelj, kakva su im djeca, kakvi su im prijatelji, kakav je njihov odnos prema onima prema kojima se ne očekuje da će se gledat kakav je ta odnos. I Boris je, ja mislim, tu pokazao kroz cijelu svoju karijeru jednako je važno postpolitičnu kako jedan takav smisao za ispravne odluke može izgraditi niz krugova dobrote oko njega. Evo, i zbog toga mi je kao čovjek također zanimljiv. Treći element je sloboda. Znači, svi ti procesi u kojima smo sudjelovali ili sudjelujemo danas zapravo se mogu odrediti kao neka ultimativna determinantna ljudske potrebe za ostvarenjem slobode. I u tom kontekstu mislim da smo više pod kišom nego pod kapljama. I tu bi upotrebio kao metaforu treću knjigu koju je napisao Joshua Green, koja se zove Moral Tribes i koja opisuje kompleksna istraživanja sadašnjeg društva iz ugla ljudske potrebe da pripadamo plemenima. I instinktivnih reakcija svakog od nas, on to istražuje od neuroznanstvene razine pa do sociološke, da pripadamo plemenima čak i na vlastitu štetu. I ja mislim da je Boris u svojoj originalnosti, svoju dobrotu uvijek imao i taj instinkt toga da a priorno nije pripadnik plemena. Kako se u politici manifestira taj trend tribalizacije, vidi se jednostavno iz toga ako pogledamo koliko članova nekog parlamenta, kongresa ili bilo koje skupštine konstantno 100% glasa sa pripadnicima svoje stranke. I ja mislim da je tu Boris također dao jedan svoj doprinos u nizu situacija u kojima je bio ne samo originalan, ne samo dobar, nego i slobodan čovjek. I naravno, za to se uvijek u životu plaća i određena cijena, jer svaki iskorak izvan plemena se plaća sa skupom cijenom. Ali naravno da su postignuća, što je opet primjer Boriseve životne karijere, važnija od lakšeg puta. I evo, završio bih s time, sa četvrtom aktualnom knjigom Acemoglua i Robinsona, koja se zove Narrow Corridor. Dakle, uski koridor, uski prolaz. Oni opisuju da zapravo je čovječanstvo uvijek ovisilo o pojedincima koji su imali ove sve prethodne tri karakteristike.
I ja bih rekao da u tih 30 godina nismo daleko pobjegli kao čovječanstvo od temeljnih izbora. Možda smo se više odmaknuli od ideoloških, a primaknuli kulturnim ratovima. I ja mislim da je presudno kako možemo razvijati forme razmišljanja koje prelaze granice balona u kojima živimo, ideoloških plemena u kojima živimo i nekog slobodnog dijaloga i tolerancije bez kojeg mi se čini da ćemo biti sve dublje u problemima, a sve manje tome da živimo u nekom dobrom društvu ili zajednici. I evo, ja sam pokušao sve to što je Boris radio i pisao ovih nekoliko desetljeća, koliko ga poznam, čitati sto ugla i mislim da zapravo je iz tog ugla taj doprinos neočekivano puno veći od onoga što bi mjerili standardnim mjerilom političkog uspjeha. Evo, hvala. Ta knjiga nas veš čas drži u eni blazni napetosti, pa ne zaradi svoje narave trilerja, ker triler je nekaj, kar je napeto, hkrati pa nas sprošča, zato tudi gledamo trilerje. Nekaj, kar je zelo oddaljeno od naše realnosti. Ta knjiga pa ni oddaljena od naše realnosti. Prav v tem je bila moja... Zato mi je bilo težko brati, ker sem vedela, kaj sledi. Ta dokument časa, zamrznjen v času, ki ga piše Boris Muževič, te danji, ne zdajšnji, nikakor ne zamegli dejstva, da mi dobro vemo, kaj se je zgodilo. Da smo še vedno tu s tem naknadnim znanjem. In hotela sem začeti s tem, ker se mi zdi, da je ena tudi pomembno vprašanje, ki smo ga tudi slišali, ki je tudi navedeno v samem vabilu za ta današnji dogodek, se nekak nanaša na povezavo med nerazumevanjem sesuvanja socialistične Jugoslavije po eni strani in revizionističnega tolmačenja zgodovine na drugi. In prav to težavno razmerje med tem, kaj se je dogajalo in kaj je sledilo potem in naša pozicija v prihodnosti glede na eno in drugo, mislim, da ponuja nekaj odgovorov, kar se tiče te povezave. Seveda, bistveno vprašanje, kako sploh lahko razumemo ali zakaj ne razumemo, ne samo kako se je Jugoslavija sesula, ampak tudi zakaj se je morala sesuti. In če to knjigo beremo samo kot dokument časa, če prisluhnemo samo avtorju iz tega časa, potem nekak imamo to situacijo, v kateri se neumitnost zgodovinskega toka absolutno potrjuje. Jugoslavija je morala propasti, socializem se je moral sesuti. Alternativa je prihajala samo, če se to zgodi. Pluralizem je prinašal alternativo. Ampak mi vemo tudi, kaj se je zgodilo. In da bi razumeli ta problem, kako in zakaj razumemo oziroma ne moremo razumeti sesuvanje socialistične Jugoslavije, se mi zdi nujno vseeno imeti en perspektivo, ki nas malo oddalji od teh sejnih sob stolpnice na Novem Beogradu. Oddalji nas na dva načina. Najprej geografsko. Najprej moramo se vprašati, kaj se je sploh v tem trenutku dogajalo. Dogajalo se je konc hladne vojne, dogajala se je pač na globalni ravni se je dogajalo to, kar se je zgodilo tudi lokalno in to je nek zgodovinski proces, ki naj bi delitev sveta pač ustavil, izničil in nam omogočil pluralni svet. Vemo pa, da se je zgodilo nekaj drugega. Vemo prav to, da ko se je svet končno pluraliziral, je postal svet brez možnosti zamišljanja utopije, brez možnosti alternative in brez možnosti nekega avtonomnega obstoja, ki bi bil izven zelo normativnih pogledov na to, kako družbena pogodba mora ne nazadnje izgledati. Moramo se tudi umakniti v malo oddaljeno perspektivo časovno, torej mi imamo 30 let, ki so nam
omogočili naknadno znanje, s katerim hočeš, nočeš, nujno beremo to knjigo. In tudi jo moramo brati in tudi jo je potrebno brati. To me na nek način pripelje do dveh vprašanj, ki so bila tudi tle postavljena. Gospa Sonja je v svojem uvodnem nagovoru spraševala, zakaj se ne spomnimo, zakaj se ne moremo spomniti ali nočemo spomniti pridobitev socialističnega obdobja in drugo je seveda vprašanje zgodovinskega revizionizma. S tem je povezano tudi vprašanje, kako brati to knjigo in kdo jo bo bral. To ni samo knjiga, ki bo ponudila nekaj zadovoljstva ljudem, ki to dobro poznajo osebno, v glavnem akterje in zdaj dobivajo iz prve roke tudi nekak najbolj neposredno zgodovinski vpogled v neke njihove lastnosti. Ta knjiga nas, prav zato, ker nam je težko brati, ker nas skozi spominja, kaj je bilo potem, kako smo prišli z dežja pod kap, nismo pa tega nameravali, ni tako zgledalo, da se bo zgodilo. Prav s tem nas seveda sili, da postavimo še eno vprašanje. Ali je res tako, da se je moralo zgoditi prav, kot se je zgodilo? Ali je res to neka neizogibnost zgodovinskega toka, kateri ni bilo nobene alternative? Seveda v obdobju, ki ga opisuje Boris Muževič v svoji knjigi, se zdi, da je to absolutno tako, ampak to ne pomeni, da tega vprašanja ne smemo nasprotno, moramo ga skozi znova in znova postavljati. Sicer bomo te pogovore imeli med sabo, med ljudmi, ki mi tak ni treba razlagati, kakšna je bila narava Centralnega komiteja Zveze komunistov, ker to dobro poznajo. Jaz bi rada videla tle več mladih ljudi v publiki. In o tem moramo res razmišljati, na kakšen način zgodbe, ki jih je zelo pomembno pripovedovati, lahko pripovedujemo, tako da res povejo tudi nekaj o prihodnosti. Da bi se to pa zgodilo, moramo tudi reflektirati nad nami, tudi ne samo v tem trenutku, ampak tudi v procesu, ki se je dogajal. In prav ta temporalnost je nekaj zelo pomembnega. Ta knjiga njo zahteva in mislim, da tudi avtor absolutno z njo računa vsaki vrstici oziroma med vsakim parom vrstic. In prav ta temporalna dimenzija nas tudi na nek način vedno spominja, da odnos med preteklostjo, sedanjostjo in prihodnostjo ni nekaj, kar je stvar zavedno fiksirana, da ena stvar pelje direktno iz druge, nasprotno. Zelo pomembno se je spominjati, ne v smislu, kot ga nam zdaj v tej novi brezalternativni realnosti tudi zahteva po skupnem evropskem spominu na nek način usiljuje, da spomin moramo imeti politiko spomina, kulturo spomina, komemoracijske prakse, da enostavno vse to je tudi stvar menadžmenta, usmerjanja, izobraževanja. Moramo se spominjati, Kozelek nam je o tem govoril veliko časa nazaj, tudi preteklih prihodnosti, tistih prihodnosti, ki so bile možne, predstavljive v preteklosti, zaradi tega, ker tudi v naši sedanjosti potrebujemo nujno zmožnost, da si zamišljamo preteklost, ne v distopičnih, ampak v utopičnih kategorijah. In to je to, kar nam dejansko primanjkuje. Prav ta tenzija med čisto zgodovinsko naracijo, ki se konča v času, ko je nastala, in našim trenutnim situacijam, v katerem prihodnost ne moremo praktično zamišljati, meni se zdi, to knjigo dela izjemno dragoceno. No, lista naših naprej pripravljenih govorcev je izčrpana. Verjamem, da je v dvorani veliko ljudi, ki razmišljate ne samo o tej knjigi, ne samo o tistem času, ki je minil, ampak tudi o tem, kako je povezan z današnjim časom. Pa bom zelo vesela, če se boste oglasili k besedi in dodali še kakšno svojo misel na to, kar je bilo
povedanega. Izvolite. Dobar dan. Lepo prosim, če se predstavite, ja. Ker vas ne vidi od dvorani. Moje ime je Dalibor in jaz sem v času, ko je ta knjiga, oziroma, ko je ta, to dogajanje se odvijalo, tam pred nami bil nekje mlajši polnoletni oziroma gimnazija. Se pravi, z eno nogo v enem sistemu, z drugo nogo v drugem sistemu. Verjetno se ljudje sprašujejo, kaj pomeni tisto nazaj v naslovu, zdržava pod kapi nazaj. Kako nazaj? Ko prebereš knjigo, vidiš, da ideološke floskule, ki so dejansko povzročile razpad in Zveze komunistov, v končni fazi tudi Jugoslavije kot take, obstajajo danes na istem nivoju, na isti način se odvijajo, sam druga imena so. Kam smo potem prišli? A smo prišli naprej, smo prišli nazaj? Zelo je pomembno tudi to, to knjigo brati, tako kot so vsi naši, zdaj, ko so tele naši predstavniki na forumu predstavili, dejansko ne gre za nek zgodovinski, samo zgodovinski prelet za stanja oziroma dogajanja, ki se je takrat odvijalo. Ena od stvari, recimo, ki je mene takoj zadela v glavo, je 30 let nismo poslušali te govorice, nismo slišali skoraj nič o teh imenih, ki so v tej knjigi noter. Nenadoma je mene transformiralo direktno, ne vem, v leto 86, 87. Če bi prižgal televizor, bi pričakoval, ne vem, prenos seje Zveze komunistov Jugoslavije. Tako živo je napisano. Po drugi strani pa spet, ko primerjaš s tem, kar je danes, kar se danes dogaja, ne samo v politiki, ampak v družbi na splošno, se vprašaš spet, kaj se pa sploh spremenilo v bistvu, razen tega, da smo določene stvari izgubili. In o teh izgubljenih stvareh naše mlajše sploh ne podučujejo, recimo. V šolah nič ne vejo o tem. Zato bi recimo vprašal te naše zgodovinarje, predvsem pa dr. Krefta, on je tak luciden. A vidi on sploh možnost, oziroma, a panel vidi možnost, da bi nekaj, kar smo imeli, dobili nazaj, ampak ne v takim, brez vse tiste navlake, brez vsega tistega, kar je dejansko barko potegnilo na dno. Hvala lepa. Hvala za ta komentar. Prosim, kar korajžno. No, jaz sicer nisem zgodovinar, da bi na vaše vprašanje res lahko odgovoril z tega znanstvenega vidika ali kaj podobnega. Bi pa rekel, da danes prebiramo, verjetno marsikdo od nas, zgodovino odnosov v sklopu Rusije in Ukrajine za 100, 200, 300 let nazaj, ne? In za to celo zgodbo. In če to ni nikakršna razlaga, pa tudi ne olajšanje, ampak seveda so se stvari dogajale pravzaprav na način razmeri carske Rusije vsa stoletja. Menjali so se režimi od carskega do sovjetskega, komunističnega do današnjega, nekatera temeljna razmerja so ostajala ista, ravno v tem iskanju kolonialne podrejenosti. Se pravi, ena od temeljnih značilnosti modernega časa je seveda prav to, ne samo da govorimo kratko o imperijih, ne? Mi smo kolonija, ne? Vsi, razen centrov imperija, ne? Že ves čas, ta kapitalizem ima lastnost kolonialno. In to tako, da se pojavljajo kolonije tudi v majhnem, ne? Tako kot imate petkilsko porcijo imperija, imate tudi kakšno majhno, pa še vedno okrog sebe kolonizira. Ne? In to koloniziranje se mi zdi, da je tisto vprašanje, o katerem bi se trebalo začeti razmišljati tam, kjer vsi mislimo, da sploh ni bilo nobenih kolonij, ne? Tako recimo tudi pri nas. Ne? In to je ena stvar, druga stvar je pa seveda v zvezi s to željo po napredku. Jaz bi rekel, da bo velik napredek, ko sem ozavedel, da nobenega napredka ni. Vprašanje, če obstaja.
če obstaja, kakšno bolj snimam, ker Borisa je že desetletja nisem videl in ne vem, kaj se je tem dogajalo. Zakaj je ta knjiga šele zdaj po 30-35 letih? Če bi imel več takih knjig, to je še kakšno, pred 20 leti bi najbrž tudi razvoj v Sloveniji in razmišljanje bilo drugačno, verjetno. In pod vprašanje tega je še eno tako, zakaj, vsaj po mojem mnenju, mi ne premoremo Slovenci svojih lastne realne zgodovine zadnjih 35 let. Ne obstaja. In potem se je malo čudno sprašovati, zakaj otroci danes stari že 30 let nimajo pojma. Hvala lepa. Hvala. Mislim, da ni v dvorani se dobro slišala, bom ponovila vaše vprašanje. Torej, zakaj je knjiga išla tako pozno? Mogoče bi nam Boris lahko o tem kaj povedal. In naslednje vprašanje, kako to, da pravzaprav mlade generacije nimajo nobenih, recimo znanstveno, utemeljenih informacij o tem, kakšna je bila naša zgodovina zadnjih 35 let? Doktor Debenjak, prosim. Debenjak. To, kar, o čemer smo prej slišali, je bilo, eno od vprašanj je bilo, da je Jugoslavija morala razpasti. Res je. Jugoslavija je morala razpasti zaradi tega, ker mnogonacionalne države lahko obstajajo samo kot projekt. Jugoslavija je bila projekt. To je med drugim nenehno poudarjal Kardelj, karkoli si sicer mislimo o celoti Kardeljeve misli, ta del je zagotovo bil vedno aktualen. Da je država projekt in kot projekt obstaja naprej. Takrat, ko se projekt izčrpa, seveda poti naprej skupaj ni. Zato je bilo takrat, ko so propadli vsi predlogi za drugačno nadaljevanje skupnega projekta, je bila seveda država obsojena na konec. Mi danes gledamo, kaj se je zgodilo kot posledica tega, da je Jelcin v Sovjetski zvezi, Sovjetsko zvezo razpustil, ne da bi jo postavil kot nov projekt. Rezultat je ta, da se cela stvar zaostrila do današnje osvajalne vojne. Karkoli si že mislimo o razmerah v Ukrajini, to, kar se dogaja, je agresivna vojna. Ampak ta agresivna vojna je posledica tega, da projekt, ki se je imenoval Sovjetska zveza in ki ga je hotel Gorbačov dejansko pripeljati do reforme, se ni nadaljeval, ker je Jelcin Gorbačovu vzel vodstvo iz rok in preprosto celo stvar razpustil. Na ta način države razpadajo. Jugoslavija je razpadla med drugim zato, ker je armada si pridobila neko posebno vlogo. Spominjamo se, tisti, ki smo te čase doživeli, kako nam je armada razlagala, da je ekonomsko neodvisna, da sama pridobiva vse potrebne devize, ki jih potrebuje, seveda to je bilo z izvozom orožja. Obenem pa je imela svoj projekt, ki ni bil naš projekt. Ta projekt, kot se spominjamo, je bil to, da bi državo Jugoslavijo preoblikovala po modelu azijskih tigrov. To se pravi, ekonomsko relativno liberalna, medtem ko v politiki avtoritarna. To se v tebi model azijskih tigrov, na katerega so prisegali jugoslovanski generali. In ta projekt seveda ni bil projekt, s katerim bi se lahko povezvala
tista Jugoslavija, v kateri bi drugi narodi in bi vsi želeli živeti. Zato je bila Jugoslavija nerešljiva. Zaradi tega, ker tega ni nihče bil pripravljen obvladati. Hvala. Hvala. Ja, dve stvari. Najprej, zakaj je knjiga tako pozno? Morda se bo zdelo smešno in čudno, ampak pri enem založniku, ko sem pred leti prišel z kompletno knjigo, ki je imela malo več strani kot ta sedanja, se pravi čez 1000 strani, mi je bilo rečeno zelo pošteno, prvič, da se s tako knjigo založba pač ne more zaslužiti, drugič, da ni publike, ni ljudi, ki jih zanima ta tema, in potem sem nekaj časa dvignil roke od vsega skupaj. Potem sem hotel iti na drugi založbi, ki je med tem propadla. In potem se je zgodil navaden splet okoliščin, da je en del tega v roke dobil Lev in od takrat naprej se je začela zgodba realizacije te knjige. To je prva stvar, ki sem hotel reči. Druga, če sem prav slišal, je nekdo vprašal oziroma komentiral, kaj pomeni ta znova nazaj na dež. Zelo preprosto, če smo bili pod nevihtami, pod strašnim bliskanjem v Beogradu in ko smo le mislili, da smo v enem pomembnem delu sprožili procese demokratizacije skupaj še z drugimi ljudmi, normalno recimo zdaj v Sloveniji, prideš nazaj in kaj ugotoviš? Ugotoviš, da se začenja leto 35, 38, da se začenja kulturni boj v Sloveniji na novo. To je bil odgovor, zakaj sem rekel nazaj na dež. Šlo je ne samo elementi tega, če malo poenostavim, so recimo denacionalizacija, izbrisani, Ljubljanska banka in tako naprej. Toliko takih od mene. Hvala. Ja, hvala za pojasnila. Ja, prosim. Me slišite? Slišimo. Torej, najprej želim Borisu, da ozdravim in da sem zelo hvaležen, da je to knjigo napisal. Jaz sem prebral mnogo knjig, ki so napisane v tem obdobju, tudi Čolakovo, ampak ta knjiga je vendarle čisto svoje vrstna. In je, mislim, da potreba po njej, ne glede na to, če se misli, da danes ni več zainteresiranih bralcev. Bodo pa, če jih zdaj ni, sem prepričan, da bodo. Ampak to, kar sem jaz hotel povedati o Borisu, ki mu želim zdravje, jaz sem imel veliko sodelavcev, ampak malo takih, kot je bil Boris. In prej ali slej sem pričakoval, da bo on v tem času nekaj vendarle povedal, tudi zato, ker je za razliko od mnogih nas, ki smo se bavili s politiko, pismen človek, zelo pisoč. Ampak to, kar pa mislim povedati, jaz sem to knjigo tako rekoč prebral v en mah. Tako kot je rekel Lev, začneš malo brskati in potem te vleče in prebereš jo pač do konca. Mislim pa, da kdor bo to knjigo prebral, bo razumel, upam, da ne boste razumeli, da je ta moja izjava provokativna, da se je pomemben del bitke za demokracijo v Sloveniji odvijal v Beogradu in to v tem forumu, o katerem govori Boris v tej knjigi. In da bo ne glede na to, kar se danes v tem času misli, tistim, ki jo bodo resno in temeljito prebrali, tudi razumljivo, zakaj se je znotraj Slovenije takrat lahko ta proces demokratizacije odvijal tako, kot se je. Skratka, ta proces demokratizacije je imel zunanji oklep, ki je ta proces znotraj tega varoval. In še tretja stvar, marsikaj, kar se danes dogaja znotraj Evropske unije, je, če pogledate dileme, ki so se skozi razprave takrat v predsedstvu CK-ja in v CK-ju odvijale, dileme, s katerimi se sooča tudi danes Evropska unija, pa ljudje iz Slovenije, ki so tam in ki hodijo na te sestanke, nočejo nič vedeti o tem, kaj se v Jugoslaviji dogajalo, kakšne dileme so bile, kako jih Jugoslavija ni znala rešiti in jih ni tudi rešila. Ne? To, kar je rekel profesor Darko Debenjak, ki tudi nastopa v tej knjigi, ne? Da je to bil projekt nekaj, bi rekel, več. Takšno usodo so doživljale vse podobne večnacionalne ali večdržavne tvorbe, ki so bile umetne tvorbe.
Dokler je bil realni interes za to, da so obstajale, so obstajale, potem, ko tega interesa ni bilo več, ko so prevladali drugi interesi, so tudi propadli. In mene v zvezi z Evropsko unijo skrbi, mislim, prav ta zadeva, koliko časa še je realen interes za da bo to, da bo obstajala. Hvala. Hvala lepa. Prosim, še kdo? Ja. Prosim, Rastko. Imam tri vprašanja za kolega Muževiča in za kolege na okrogli mizi. Tri vprašanja, ki me mučijo že dolg časa. Če beremo Muževičevo knjigo, ki je mimo grede briljantno napisana in je res, tudi jaz sem jo prebral na dušek, na začetku se bere zelo duhovito in človek uživa v komičnih učinkih, na koncu postane pa depresivna in gre v tragedijo. Tako da na koncu je res težko brati, kot je rekla kolegica Tanja. Skratka, tri vprašanja so tale. Prvo vprašanje, glede na to, če beremo to knjigo, se zdi, da so jugoslovanski komunisti v tem času, ki ga pokriva ta knjiga, že se odločili za obnovo kapitalizma. Sonja je povedala, da pod pritiskom ustanov mednarodnega kapitala, zlasti mednarodnega denarnega sklada. Vendar bi jaz rad vedel, kdaj pravzaprav se je v Zvezi komunistov Jugoslavije ta odločitev sprejela oziroma v republiških zvezah komunistov. Ali mogoče z Kreigerjevo komisijo, na primer. To je prvo vprašanje. Drugo vprašanje je, zdi se, da je v tej knjigi glavni spor med Slovenijo in drugimi zvezami komunistov, zlasti srbsko, vprašanje, ali naj se obnovi buržoazni parlamentarizem skupaj s kapitalizmom ali ne. To, kar je Darko rekel, avtoritarni politični režim, kar bi bila kitajska pot mingrede zelo uspešna. Kdaj so se slovenski komunisti odločili za obnovo buržoaznega parlamentarizma? In tretje vprašanje je pa paradoks. Namreč za nazaj vidimo, da so se vsi v Jugoslaviji, vsi komunisti v Jugoslaviji in komunistke v Jugoslaviji odločili in odločile za oboje, za kapitalizem in za obnovo buržoaznega parlamentarizma. Paradoks je v tem, zakaj potem niso našli skupne platforme. Ok, glede, kar se mene tiče, niti eno od teh treh vprašanj ni takšno, da bi lahko jaz verodostojno, avtoritativno, z nekim posebnim znanjem na odgovoru. Lahko pa rečem naslednje. Tržno gospodarstvo je postalo tema, ki se je vse bolj prebijala kot nekaj, kar je samo po sebi razumljivega, če hočemo karkoli spremeniti v družbi. Del odnosa do tega je bil odnos do družbene lastnine. Vojvodinci, Srbi in tako naprej so ustrajali na tem, da gremo v pluralizem lastnine, ampak družbena lastnina mora imeti neki privilegij več. Mora biti nekoliko bolj zaščitena. To je ta del, ki bi ga jaz razumel in znal na ta način odgovoriti glede tržnega gospodarstva. Politični pluralizem, buržoazni parlamentarizem in tako naprej, stvar je po tistem, kako jaz spremljam samega sebe, izjemno zapletena. Mi smo bili pred koncem Zveze komunistov Jugoslavije na tem, tudi v Sloveniji, da govorimo o socialistični zvezi kot tistemu okvirju, v kateri je možno sprožiti in izvajati celotno, pluralistično, politično in tako naprej razliko med ljudmi. Seveda to ni šlo skozi, seveda je bilo vsem jasno, da bomo prišli na strankarski sistem, ampak predvsem v Sloveniji smo bili prepričani, jaz gledam iz zornega kota človeka, ki je sedel vrsta čas v Beogradu, da so naši projekti Zveze komunistov tako močni,
da bomo na naslednjih volitvah političnih, pluralnih, imeli zadostno podporo, s katero bo možno, bo možen en tak blagodejen, miren prehod v nekaj, kar je bilo med socializmom in kar je bilo med socializmom in kapitalizmom. Kot vemo, se to ni šlo. Zato sem prej tudi govoril oziroma opozoril na kulturni boj. Zadnje vprašanje, mislim, da je ta nacionalni in nacionalistični naboj v vseh republikah na eni strani, na drugi strani pa izjemno močan pritisk na unitarizacijo države oziroma na en človek, en glas, da poenostavim, se pravi demokracijo, kot je bila videna stališča večinskega naroda v Jugoslaviji, pripeljal do tega, da je vse skupaj se tudi na tej osnovi, se pravi na podlagi pritiskov nacionalnih in nacionalističnih interesov, razpadlo. Toliko za enkrat, čeprav vem, da to niso odgovori na vprašanja, ampak neko razmišljanje ob tem. Hvala. Če lahko, zrasko, to so bila na koncu isti stranki, ki sploh ni bila stranka, ne? Ki se je komaj da se stala na viču in ugotovila, da ne more nič narediti. In to je bila stranka za Jugoslavijo, takrat, ko Jugoslavije že ni bilo več. Ne? Tako da, hvala, da si tle, da sva spet skupaj. Jaz bi rekel, za to vprašanje obnove kapitalizma sada pravi naslov je Gal Kiran. Ne? On je tisti, ki se s tem vprašanjem tudi teoretično ukvarja in objavlja knjige tudi po svetu, kjer jih očitno mnogo bolj zanima to, kar se je dogajalo z Jugoslavije, kot zanima danes naša publika, vsaj tako kot mislijo večina založnikov, razen Sofije. Ne? Jaz bi pa iz svojega osebnega doživljanja teh let rekel, da je bilo tako imenovane socialistične demokracije, ne? In s tem tudi samo upravljanja, konec približno takrat, ko se pojavi v Sloveniji John Keane. Ne? Ko začnemo prevajati njegove tekste, ko vsi stavijo tudi v civilni družbi na to, da je samo strankarska demokracija v redu. Ne? Kaj ti seveda Zveza komunistov Slovenije ni bila za pluralistično demokracijo skoraj do samega konca. Ne? Civilna družba pa je bila za parlamentarno demokracijo in meni je ta znak in bili smo skupaj in hodili smo okrog in klepetali z njim, on danes piše o tem, da demokracija začasno propadel projekt, ne? Da bo trajal verjetno spet nekaj desetletij ali stoletij, da se ponovno pojavi, tako razlaga v knjigah, ampak seveda se mi zdi, da je to bil tist trenutek, takrat smo se začeli o tem pogovarjati kot nečem, kar bo nadomestilo ne samo socialistično demokracijo kot politično demokracijo, ampak tudi predvsem samo upravljanje. Druga stvar je pa okrog Zveze komunistov Slovenije. Zveza komunistov Slovenije je bila seveda na koncu koalicija treh kril, nacionalizma z levice, kulturnega nacionalizma z levice, če hočete, seveda tudi civilno-družbenega gibanja, ki je bilo predvsem na človekovih pravicah in podobnih stvarih in najmočnejši del, že dolgo najmočnejši, ni prišel šele na koncu 80-ih let, to so neoliberalni ekonomsko usmerjeni direktori, ki so zahtevali ves čas več moči, manj samoupravljanje in tako naprej. To je tisto, kar je dalo značilnost po mojem profilu slovenskega pristopa k tem vprašanjem, o katerih govoriš. Pri nas je bila partija neoliberalna že v 80-ih letih krepko. Ne? Imeli smo te ekonomske centralne komiteje in seje razširjene in tako naprej, kjer je ves čas šlo za to, da je eno močno krilo partije to iz podjetij, tako imenovanih v resnici vodstveno, menedžersko, zahtevalo pravzaprav povratek kapitalizma. Bože, pa jaz bi ja, prosim, izvolite, samo povejte. Bom jaz skušal zelo na kratko na neke stvari odgovoriti. Najprej vprašanje obnove kapitalizma. To, kar je govorila Sonja o začetku krize, je bil boj med mednarodnim monetarnim fondom, ki zato zahteva to, kar vedno zahteva, to, kar je zahteval v Grčiji in to, kar so pač še druge inštitucije zahtevale od Slovenije in še prej od Grčije. Samo Jugoslavija takrat še ni bila pripravljena na to,
da tako vrsto kapitalizma sprejme. Ne. Je pa potekal znotraj nje hud konflikt. Ne. Glavni pogajalec MMF je bil Zvone Dragan in Slovence so obtoževali, da smo pravzaprav izdajalci in da smo prodali Jugoslavijo, on osebno tudi, ne, prodali Jugoslavijo MMF-ju. Ne, se pravi, takrat je ta socialistična nota še nekako ostajala in rešitev je bila najdena s tem, da je Milka Planinc uspela dobiti kredite, podobno kot recimo Alenka Bratušek leta 13. Ne. In ta oznaka, ki jo je prej povedal Tvrtko, ne, da je bila ona vojak revolucije, je točno. Ne. Ona je bila pač razpeta med tem, da po zahodnih kriterijih rešuje državo, hkrati pa ohranja socializem, kar je bilo seveda nemogoče. Odločitev o tem, kdaj je bil, naj bi bil sprejet kapitalizem, nikoli ni bila sprejeta. Ne. Nikoli, ne v Sloveniji, ne v Jugoslaviji, ne obstaja seja, na kateri bi rekli, sprejemamo kapitalizem. Ne. To je šlo od točke do točke, počasi, tako kot je povedal Muževič, ne. Govorilo se je o tržnem gospodarstvu in tako naprej. Ne. Podobno velja tudi za odločitev o večstrankarskem sistemu ali parlamentarizmu ali kakorkoli to označimo, čeprav ni isto. Ne. Tudi tukaj v Sloveniji je to znana zgodba s tem tako imenovanim sestopom z oblasti, najprej pač brezstrankarska ideja o brezstrankarski demokraciji, ne, ki je bila pa že, ko je bila anketa znotraj Zveze komunistov narejena in je bila večina za brezstrankarsko demokracijo že večstrankarska v bistvu nastala. Ne. Torej, to po moje niti ni tako zelo bistveno vprašanje. Bistveno vprašanje je, kakšen kapitalizem in kakšen parlamentarni ali večstrankarski sistem. Ker to, kar se nam je zgodilo, je, da smo sprejeli najslabšo možno obliko kapitalizma in to, kar se nam je zgodilo, da smo ideologije ene stranke preslikali v več strank. Ne. Torej, imamo partitokracijo, ki si deli državo, tako kot si jo je nekdanja Zveza komunistov. Ne. Jaz mislim, da celo bolj, ker takrat je obstajala neka morala, danes pa pač ne obstaja. Ne. In še en stavek o tem, kar je govoril predsednik Kučan in tudi drugi, ne, o večnacionalnih državah, tudi Božidar Debenjak. Tako kot je tudi danes čutiti iz razprave, je seveda rešitev samo v nacionalnih državah. In to se je Evropi zgodilo. Ne. Na tak ali drugačen način, ne bomo obnavljali zgodovine, ampak bistvo je, da je Evropa torej, sedaj še neka zveza, dokler bo nacionalnih držav. In percepcija je, da demokracija lahko funkcionira samo v eno nacionalnih državah in tako smo jo tudi sprejeli in tako jo dojemamo v Sloveniji. Ne. Zato je izbrisani in še marsikaj drugega, kar se nam je zgodilo. Zakaj? Ker nacionalne države praviloma ne razpadajo ne, v nekih, recimo, okoliščinah, ki so mednarodne, ne, tako kot recimo obe Koreji in tako naprej, ne, kar Tvrtko pozna bolje od mene. Ampak namesto tega v državah poteka stalni ideološki, kulturni, državljanski boj, kakorkoli temu rečete. Ne. Vprašanje pa ni bilo ob tem prehodu, ali nacionalna država, ampak kakšna država in kaj s to državo hočemo. Kaj s to državo hočemo, na to pa ni nihče odgovoril teh 30 let in v tem je morda tudi del odgovora, zakaj nimamo zgodovine, še zgodovine teh 30 let. Hvala. Ja, jaz bom načeloma nadaljevala bolj ali manj sprav s tem vprašanjem nujnosti nacionalne države in na nek način čutim veliko potrebo, da se temu uprem. Imeli smo zelo fino matematiko med Rastkom in Borisom in smo skupaj ugotovili tle, da je prav nacionalizem ta faktor, ki res šteje. A ne? Ostale stvari so bile bolj ali manj podobne.
vprašanje, pravo vprašanje ni samo, katere države razpadajo, ampak kako države razpadajo. In mi dobro vemo, kako države razpadajo. Razpadajo z veliko mrtvih ljudi, razpadajo z veliko uničenih življenj, svetov, tako naprej. In to se dogaja apsolutno tudi v nacionalnih državah. Mogoče ne razpadajo, ampak vemo, kaj se dogaja trenutno na naši meji, vemo, kaj se zgodilo z izbrisanimi. Torej, ta neka ideja, da je to pragmatično najboljša rešitev, nisem glih prepričana v to. Še večji razlog za upor je, da ta zelo pragmatičen pogled na kaj je najboljša izbira, ki je seveda bil zelo pomemben v tem trenutku. Jaz ga na noben način ne relativiziram. Bil je nujen in hvala Bogu, da se je zgodil. Ampak ne smemo pozabiti na vse te milijone ljudi, ki so res verjeli v Jugoslavijo. Res verjeli v to, da je to ta pravi okvir za obstoj, delo, napredek. Mogoče je Jugoslavija mora v vsakem primeru razpasti, kot sem že rekla, ne zato, ker je bila nacionalna država, ampak ker država, ki temelji na tej logiki, na kateri temeljila Jugoslavija, za njo ni bilo več prostora na globalni sceni. Tako, to bi bila neka Kuba v Evropi, kar niti ne bi bilo možno, ne, na zadnje. Ampak ne pozabimo na vero, ne pozabimo v to, da so ljudje res živeli in verjeli, da delajo nekaj dobrega in nekaj skupno dobro. Z nacionalnimi državami smo zgubili možnost te vere. In zgubili smo veliko. To ni nujno vzročno-posledična stvar, ampak v našem primeru je bilo in zelo dobro vemo, kako lepo organicistično razumljene nacionalne države funkcionirajo z neoliberalnim kapitalizmom. Pa ću možda samo dopuniti još dvije stvari. Nedavno je kolegica koja je u Britaniji, inače Makedonka, napravila istraživanje o postotku onih koji su bili članovi Saveza komunista Makedonije i na vodećim funkcijama u Makedoniji. 38%. Partija je bila jedna i partija je imala manju potrebu tražiti isključivo vlastite članove na funkcije i mogla si je priuštiti da uzima i one koji su bili sposobni, a nisu bili članovi partije jer nije imala konkurenciju. Danas to više ne postoji, barem ne u državama koje ja poznam bolje nego što poznam Sloveniju. Ili ako hoćete konkretno. Moja mama je cijeli život radila u jednoj bolnici čiji ravnatelj nikada nije bio član Saveza komunista. Danas u Zagrebu nema, u Hrvatskoj, nema niti jedne bolnice gdje ravnatelj nije član vladajuće partije. Niti jedne. Mogli bismo i dalje, ono što je Sonja Lokar na samom početku rekla, emancipatorski projekt, sekularni projekt, modernizacijski trendovi koji su postojali, sposobnost da zemlja koja je, Slovenija je tu bila najsličnija razvijenom dijelu Europe. Pa onda Hrvatska iza toga. Ali Hrvatska je imala 18% nepismenih 48. godine. Ali je svejedno bila u stanju u Brodarskom institutu u Zagrebu raditi prototipove podmornica. Takvih zemalja koji su radile podmornice na svijetu nije bilo jako puno. Danas smo prodali Brodarski institut. On više ne postoji. To je ono što se nije smjelo dogoditi. Dakle, da li je moglo opstati i tako dalje? Vjerojatno ne, ili možemo o tome raspravljati. Ali to što su ta društva, što je ta društva pomaknulo iz ruba, s margine, u središte nekakvih velikih procesa, i gdje su postali subjekti, gdje su se osvijestili, gdje su progovarali, Đilas na jednom mjestu govori te nenaštrebane rečenice, nenaučene rečenice koje uspijevamo izgovoriti, koje su autentične. On govori o 48. u svjetlu 48. Ali taj duh je, ja bih rekao, trebalo pokušati zadržati. Što više, u što više profesija, u što više struka. Međutim, to se možda nije moglo događati, jer rekao bih, kao što Mužević za sebe govori, da mu je predsjednik Kučan tada rekao, jel, to je naš Gramsci. Jel? Ali ne samo on koji je čitao nekakvu ozbiljnu literaturu ili prevodio nekakvu ozbiljnu literaturu i mnogi drugi
U Hrvatskoj se vrlo često govorilo o Celestinu Sardeliću, puno puta se ovdje govori. O Račanu, o ljudima koji su čitali, koji su bili informirani o ne samo nužno o marksizmu, nego o svemu što se događalo u svijetu. Orešković bi mogao reći više od toga. To je nestalo. I to se nije smjelo, ja bih rekao, dogoditi. I zbog toga što smo te stvari izgubili, onda smo se mogli odvojiti ovako i mogli smo imati situaciju da evo 30 godina nemamo riješena, u Hrvatskoj nijedno granično pitanje, ali ni sa jednim susjedom to nismo riješili. To naprosto ne može biti normalno. Nema razloga za tim ovoga. I možda još jedna stvar samo što se tiče vojske. Ovo sa azijskim tigrovima mi je zanimljivo, ja to nisam o tome razmišljao, ali činjenica je da je jedna azijska zemlja jako studirala jugoslavenski model, a to je bila Južna Koreja, koja je gledala na model gdje je bio deficit u demokraciji, ali modernizacijski projekti i procesi, industrializacija i tako dalje, i oni su o tome razmišljali više i to bi bilo dobro jednog dana možda istražiti. S druge strane, vojska doista jest postala čimbenik. Ja ću vam samo reći iz onog čim se ja bavim, jedan element gdje je vojska pritisnula na jugoslavensku politiku da odustane od svojih temeljnih načela da osudi agresora. Jugoslavija nije osudila, kako je inače činila, agresora u Iračko-Iranskom ratu, gdje je bio Irak, jer je razina poslova koje su se iz jugoslavenskih poduzeća radili u Iraku i naših 13.000 radnika koji su bili zaposleni u jednom trenutku u Iraku iz cijele zemlje, bila silno lukrativna. I tu je vojska vidjela svoju bazu, između ostaloga, za sebe. Što smo vidjeli i sa Kadijevićem još pred smrt i kad je krenula Pustinjska oluja. Ta beskrajna složenost, rekao bih, Jugoslavije, bi bila za jedan drugi projekt, kojega je možda ovdje Kučan naslovio, a to bi bilo sjajno kad bi Zagrebačka i Ljubljanska zgodovina možda prijavile, za Evropsku uniju. Da pokažemo Evropskoj uniji što raditi i kako raditi, ili kako, recimo, imati političare, možda ćete se sjetiti zajedničkih susjeda Hrvatske i Slovenije, ali mogli bismo možda otići i u naše vlastite sredine, i imati političare koji su, kao ne znam, šef Bosne i Hercegovine Branko Mikulić, bili silno unitarni i silno nedemokratski, ali nisu bili za ono što se događalo s Miloševićem u Srbiji. I obrnuto, jeli? Tako da to bi bila zanimljiva analiza gdje jedna republika bivša ne može sama to obaviti, ali dvije možda mogu. Ali še kdo želi besedo? Lepo zdrav. Matevž Frangeš, moje ime, prihajam iz Maribora. V času, ki ga opisuje ta knjiga, sem bil star tam med 7 in 12 let. Se ga spomnim, ker je v naši družini bila navada, da se je gledal televizijski dnevnik. Spomnim se nočnih sej, razburjen mojega očeta, ki je živo komentiral vse tisto, kar se je dogajalo. Ampak rad bi povedal v bistvu, to, da imam nek čudno občutek, da sem bil celo svoje življenje v bistvu ponosno na to, da sem rojen v Jugoslaviji. Zakaj? Zato, ker se mi zdi še danes en fascinanten politični, sociološki, gospodarski, družbeni fenomen. Eksperiment, če hočete. In prej je bilo zanimivo vprašanje postavljeno, ne? Ali je Jugoslavija morala razpasti in zakaj je razpadla. Jaz mislim, da naslovnica te knjige zelo dobro ilustrira razloge za ta razpad. Ker je ugasel ogen. Hočem reči, vse velike civilizacije, vse velike države, vse velike kulture, od totalitarnih do demokratičnih, od Hitlerjeve Nemčije, če hočete, do Združenih držav Amerike, imajo svojo zgodbo. Imajo svoj promis, svojo obljubljo, svoj ameriški sen. In zdi se mi, čeprav nisem živel tistega časa, jaz sem imel čudovito otroštvo, ampak večina ljudi v tej dvorani je živela tudi številne stranpoti tistih časov. Vendarle se mi zdi, da je imela Jugoslavija zelo prepričljivo zgodbo in zelo prepričljivo obljubo. Tako kot mimo grede je imela takšno prepričljivo obljubo tudi Evropska unija,
ki je bila dolgo privlačna za vse tiste, ki smo hoteli vanjo, zaradi tega, ker smo v njej videli okvir za uresničenje nekih svojih hotenj. Zdaj, ključno vprašanje, ne, ki mogoče ostaja za današnje generacije, je, kaj je pravzaprav tiste zgodbe, ki se niso izkazale, nadomestilo. Jugoslovansko zgodbo je gotovo za kratek čas, morda desetletje ali dveh, nadomestila neka ideja o samostojni slovenski državi, zgodba o uspehu in vse tisto, kar je sledilo, ki pa se je s časoma prav tako razblinila. In pravzaprav v tem konceptualnem vakumu živimo zdaj morda že vsaj 15, če ne 20 let. In eto, morda je nauk, ki ga tukaj še iščemo, jaz ga bom morda dobil potem, ko preberem to knjigo, upam, da jo mogoče danes kupiti, kaj je ta zgodba za naprej? Iskrene čestitke avtorju in vsem, ki ste pri njej sodelovali. Hvala. Božidar, izvoli. Še enkrat se oglašam, rad bi povedal naslednje. Tisti, mi smo se, bil si med tistimi, ki so se, dokler se je sploh dalo, borili za ohranitev in obnovitev projekta imenovanega Jugoslavija. Vozili smo se v Beograd na takrat, ko so bile sklicane različne seje organov, med drugim takrat, najbolj smo, nas je skrbelo takrat, kada so bile sklicane konference, na katerih je grozilo, da bo Miloševičeva večina preprosto razglasila določene stvari, ki ne bi nas kot Zvezo komunistov Slovenije obvezovale. Spomnimo se tudi tega, eno od tistih, ki se je boril za ohranitev tega, je tudi Boris, avtor te knjige. Spomnimo se, kako njegovo ime, njegovega vzdevka iz tistih časov. Prvo pretepeni. Zdaj tega, ker je doživel celo fizično nasilje. Vozili smo se takrat v Beograd, midva z Levom Kreftom sva bila naknadno dana, poslana v centralni komite z zamenjavo za tiste direktorje, ki so molčali prej, takrat, ko bi bilo treba karkoli reči o določenih agresivnih dejanjih. Prišla sva v ta centralni komite takrat, ko so že bili ven izključeni prvi Albanci. Ti Albanci, ki so bili potem, ko je bil izključen iz centralnega komiteja, je bil potem pretepen do te mere, da je imel lahko razbite ledvice. Hodili smo na seje, na katerih je Štefan Korošec vedno poskrbel za to, da je bil dnevni red seje CK-ja tak, da je potem tista točka, ker bi še nadaljne Albance metali iz centralnega komiteja, vedno odpadla in bila preložena na naslednjo sejo. Tako da so na razpravi o slovenskih ustavnih amandmajih Albanci glasovali skupaj z nami in niso bili izključeni do kongresa, do 14. kongresa. Francozi so mu takrat temu kongresu posmehljivo rekli, da je so to trije kongresi v enem. Izredni, 14. in zadnji. Spominjamo se, kako smo se vozili v tem času, ki ga v teh letih, kako smo se vozili v Beograd. Spominjam se, bedža,
Belgijev, ki so jih imeli nekateri od naših vodilnih tovarišev in tovaršic. Belč je bil z Jugoslavijo v Evropo. Po koncu, ko smo se vračali v Slovenijo, so si te isti tovaršice in tovariši nadeli druge bedže, na katerih je pristalo Evropa zdaj. Zato, ker je bilo preprosto jasno, da je bitka za Jugoslavijo v Evropi izgubljena. To je tisto, kar je treba vedeti. Borili smo se, bitko izgubili. Zato je seveda bilo jasno, da taka država, pri kateri izgubiš bitko za njen projekt, propade. Lahko nam je za njo, žal lahko prelivamo solze, ampak rešiti je ni bilo mogoče. To bitko smo izgubili. Jaz sem Jadranka Vesel, drugače sem enih par let skupaj z Borisom preživela v Beogradu, čeprav sva se bolj redko srečevala. Jaz bi vrnila razpravo na državo, zaradi tega, ker mislim, da v bistvu smo v 21. stoletju, tista je pa razpadla v prejšnjem stoletju in moramo mogoče pogled naravnati drugače, kaj je danes država po teh 30 letih, kaj je ostalo tistega, kar je država, ker namreč naše države so težke, malo manj kot malo srednje velika multinacionalka, ne? Mislim to finančno težke. Ne? Potem bi navezala na gospod Petrovičevo, ko je omenila o veri v nekaj skupnega, ne? To je Jugoslavija. Mislim, da tista vera imela neko podstat, ne? In ta podstat se mi zdi, da je zelo hitro vidna, ker če ti živiš kot človek, ne, in je razlika med najboljše in najslabše plačanim, na primer 10-kratnik najslabše plačanega, je potem tukaj zelo realno to zaupanje ali pa upanje, ne? In potem tudi kaj drugega, ne, v tem smislu. Zdaj imamo pač malo drugače naravnane te zadeve. Jaz skozi govorim na eni meji med ekonomskim, pa ni to moja pretenzija, ampak hočem samo naslikati tisto, kar v bistvu ne mislimo. Ker v bistvu tega ne mislimo. Ne? Mi gledamo, kaj se je dogajalo. Ja, se strinjam, tisto je treba zgodovinsko obdelati. Antropološko, oziroma socialno antropologijo vklopiti na te teme, kaj pomeni tisto zaupanje, kje se je gradilo, ker kaj je, danes nismo sposobni več misliti skupnega. Definitivno. Moja izkušnja kaže, da smo totalno sterilizirani za skupno. Ne? Samo takrat zmoremo misliti skupno, kadar nas udari tako, kot nas je COVID. Ne? Recimo. Pa še poosebljen COVID v vladni sceni. Hočem reči samo, da mi v bistvu dejansko o sebi vemo malo nič. Raziskovalci v Milanu, zgodovinarji ali pa sociologi delajo na resno na proučevanju razpada Jugoslavije. Ne? In to je zunanji pogled. Mogoče bi morali tudi v tem, ko ste govorili o sodelovanju, vzeti še koga zraven, ker tisti ima zunanji pogled. Tisti ne vidi tega, kar vidimo mi. Samarijeva je jasno pokazala interes, ne? In raziskuje neke stvari. Samoupravljanje je prisotno. Ne? Hočemo, nočemo. Besedna zveza, združeno delo v Sloveniji je ne smeš spregovoriti. Ne? V svetu je to najbolj normalna vsakdanja beseda, kadar govoriš o ne vem, skupnem nekem, ne? Ker združujejo delo pač ljudje. Ne? Dobro, jaz bom rekla zadružno, ma lahko tudi drugače. Ne? Tako da v bistvu tukaj, ali pa ne vem, še, ko si delijo ne vem, avtomobile, hočem reči, da mi v bistvu teh stvari nimamo. Ne? Mi imamo ne vem, vse možne variante multinacionalk, vse možne taxi driver variante in tako dalje, ma to bomo uzakonjevali. Tisto, kar je pa skupnega, tisto, kar je pa možno v bistvu za eno tako malo nacijo oziroma malo državico, kot je Slovenija, ki lahko naredi iz ljudi z veliko začetnico, ne?
tistega pa nimamo. In jaz mislim, da je tukaj problem našega poznavanja svoje zadnjih 30 let zgodovine, pa verjetno tudi prejšnje. Hvala. Zato pravim, Muževič je naredil super zadevo. Nam je mogoče dal eno brco, da bomo mogoče razmišljali tudi to. Ponovno. Hvala. Se strinjate, da bi počasi privedli tole razpravo k koncu? Mislim, da to ni konec te razprave, ampak da je pravzaprav šele začetek. Tisto, kar je v Borisovi knjigi v bistvu najbolj pretresljivo bilo zame, je bilo to, da nam je narisal, kako je razpadel nek utopični projekt. Utopični, ker pač ni vzdržal. In zanimivo je pa to, ne, da potem, ko bi lahko v svoji lastni državi razvili novo dimenzijo utopičnosti, pa tega nismo uspeli. V bistvu smo postali copy-paste družba. In to je nekaj groznega. Ko prideš v družbo, v kateri nehaš misliti na veliko, potem izginejo ljudje. In jaz mislim, da se nam je to zgodilo. In da je čas, da začnemo spet razmišljati na način, kot je znala svoj čas razmišljati tako neslavno propadla Zveza komunistov Jugoslavije. In to bi bil moj komentar k tej razpravi. Bi vas pa rada opozorila, da je Borisova knjiga na razpolago. Lahko jo kupite tukaj v knjigarni Azil ob vhodu v stavbo. Lahko še malo skupaj ostanemo in popijemo kozarček in neformalno poklepetamo. In iz Prekmurja sta nam za konca Šiftar prinesla tudi nekaj za podzob. Hkrati pa vas tudi vabim na sklepni pogovor Sofijinega simpozija, ki bo 31. maja ob 18. uri v konferenčni dvorani Narodnega muzeja Slovenije na Metelkovi. Tam bo tekel pogovor o tematikah knjige nemškega zgodovinarja Bena Tečerja Mit o letu 1648. Torej, o tistem letu, ko naj bi se začela geopolitika in naj bi začeli nastajati moderni mednarodni odnosi z vidika razrednih odnosov in politične ekonomije. Vabljeni tudi na ta dogodek. Hvala. Boris, oprosti, vidim, da bi rad še nekaj dodal. Izvoli. Da. Karkoli bi zdaj rekel, bi bilo ali preveč, ali narobe. Zato ena velika hvala vsem.